Ocenili vaše delovanje v teh letih? V bistvu smo se trudili na vse načine se promovirati. Predvsem tudi s pomočjo sodelovanj in eno je lihkar v teku slovenska popevka, poleg tega pa, ne vem, trudimo se snemati, kolikor se li da, kolikor nam čas dopušča, glede na to, da smo razmejeni med Ljubljano in obalo. Potem skušamo izkoristiti vsak prosti trenutek, da smo v studiju, ampak še vedno stvari potekajo počasi. Teh 7 let pa lahko rečem, da je bilo kar uspešno. Menite, da se je težko uveljaviti v obalnem oziroma slovenskem glasbenem prostoru? Ja, v Sloveniji, sej ne vem kako je po svetu, ampak v Sloveniji je nek zaprt krog, v katerega se je težko prebiti, ko se enkrat prebiješ, tem verjetno stvari tudi lažje stečejo. Vsem pa, vsem mladim predvsem, bi bila pomoč kakšna drugačna radijska politika, in predvsem, če bi Sazas bolj pravično razdeljeval denar, ker to, kar počnejo, je res malo smešno že, ampak oni so zakon in sami postavljajo zakone. Predvsem pa za mlade glasbenike je težko iz tega vidika, ker je le en finančni zalogaj posneti plato in predvsem pa potem vložiti predvsej denarja v promocijo, to je kar problem. Kdaj lahko bomo poslušali oziroma kdaj lahko pričakujemo novo zgoščenko skupine Sons? Če bo vse posreče okrog novega leta, če ne pa konec zime, ampak upam, da okrog novega leta bi že mogli biti pripravljeni. Bomo bili deležni kakšnega presenečenja oziroma menjave glasbenega žanra v naslednjih glasbenih kompozicijah? Jo, se ne vem, kaj bi lahko še zamenili, ne? Že prva plata je imela ene 5 žanrov in ta zdaj naslednja bo mogoče še bolj barvasta, s tem, da mislim, da bo, da bodo ene 3 bolj radijsko prijazni komadi, ki bi znali prijeti tudi v 6 poslušalcev in pa predvsem radijskih urednikov. S tem, da še vedno poudarjam, da je to naša muzika in da ne komercializiramo, ampak pač mislim, da nam je uspelo narediti ene 3 pesmi, ki bi znali biti bolj poslušljive in zanimive.